Pa, živa, jaz sem Zoran Pevec. Z literaturo sem se pričel ukvarjati že nekako v srednji šoli. Oba oče in mama sta dosti brala in potem sem nekako začel pisati najprej poezijo. Potem sem kasneje bil izbran tudi v Velenju za srečanje mladih literatov iz vse Slovenije in s tem so potem tudi prišle prve objave. Nekako sem se vedno bolj znašel v tej slovenski knjižni pokrajini. Mladi literati so nekako prihodnost slovenske književnosti in pravzaprav zelo rad sodelujem z mladimi. Zdi se mi, da poezija še vedno ustvarja abecedo sveta in to se zagotovo odraža tudi v celjski literarni sceni.